Zdaj se gremo pa malo zaresen. Prav na svetovni dan knjige smo izvedeli, da drugega dela romana Noriško kraljestvo, Beli panter, ne bo. Janez Janša se namreč ne bo vrnil v svoj pisateljski atelje na Dobu. Ustavno sodišče je namreč razveljavilo obsodilne sodbe prvaka SDS Janeza Janše, upokojenega brigadirja Toneta Krkoviča in prokurista Rotisa Ivana Črnkoviča v zadevi Patria. In primer vrnilo na prvo stopnjo v ponovno odločanje. Ampak Janša je to že napovedal. Kot še marsikaj drugega. Če se spomnite, smo prejšnji teden poročali, da je Janez Janša uro pred domnevnim izbruhom ebole v Sloveniji že vedel za bolezen. Oprostite, preden jaz se odločim, da bom sprejel kakšno, rekel, okuženo pošiljko iz hiše korupcije, sem vsaj nataknil rokavice. To je izjavo, ko je poskušal razložiti, zakaj ga posebno tožilstvo obtožuje, da ima za 500 milijonov evrov premoženja nepojasnjenega izvora. Gre torej za podoben primer kot takrat, ko so v lazanji našli konjsko meso. Ti pa, odkud je ta konj moji lazanji? V lazanji ni konjskega mesa. To je zarota iz Murgel. Kakorkoli, preiskava ne more biti končana, ker na Janša ne bi prevzel vabila. Da so bogi te uročevalci, dej me hecat. Za 40 evrov mora loviti te tipe. Jaz bi vabilo skril v kuverto in rekel, da je not provizija. Bum, zročeno. Znajdeti se moraš. No, ko je novinarka Janša obtožila, da ga ni bilo na seji v državnem zboru, se je ta odzval takole. Torej, kje ste dobili to informacijo? Kje ste dobili to informacijo? Kje? Ne se zebati, novinarke. Ej, no, Janez je opozoril na svoj čas v kehi in s tem spomnil na spoštovanje, ki se ga je izboril na ulicah prestolnice. Kaj gledaš? A spameten, a? Jaz ti to meni rekel? Kaj me gledaš, sem ti všeč? A bi rad šamar? Kot veste, sem bil 6 mesecev v zaporu. Ja. In pa se umiril in vsem razodel svojo žalostno zgodbo, ki jo mediji namenoma spregledajo. Cela moja družina v tem trenutku nima več premoženja kot mogoče za 250 tisoč evrov. Lahko sami izračunate. Dame in gospodje, naslednjič, ko ste sedeli za mizo, pojedli tist plesniv kruh in legli v toplo in mehko posteljo, se spomnite tudi tistih ljudi, katerih usoda je kruta, ki imajo premoženja le za 250 milijonov. Spomnite se kdaj prikrajšanih. Dejmo razumeti njihovo stisko. Tako, kot smo razumeli Boruta, ko je komaj preživel s 3 jurji. Sem predsednik vlade, imam 3002 evra. Jaz od svoje plače ne morem preživeti. Pa kako boš preživel? Zdaj pa okol bobna za denar. Smo videli. Ok, Janez je na to povedal, da točno ve, odkot prihajajo ukazi, po katerih mediji lansirajo lažne škandale. Jaz vem, kaj so vam naročili v Murglah, ne, vendar bi svetoval, da malo počakate s svojo nestrpnostjo. Tako je. Iz Murgel prihajajo navodila, kako grdo govoriti o Janezu. To vem, ker sem tudi sam danes dobil pošto od njih. V njej piše, Jure, pomagaj nam obdržati kontinuiteto in z nami začni rdeče žihat. Milen. Pa je to obmešavanje stricev z ozadja, kaj pomagal v zadevi Patria, tako imenovanemu velikemu poku v slovenski politiki? Tako da, lejte, to ne bo, tle ne bo kakega velikega poka, ne. Tudi tisti veliki pok iz Murgel, ne, se počasi končuje in se bo razblinil. To je mogoče nek tak žalostni prdec iz Murgel še. Veliki pok se bo razblinil v žalosten prdec iz Murgel. Ampak to bi pa lahko zlahko uporabil za naslovšnjega filma, a ne le? Janez, jaz verjamem, da imaš samo 250 tisoč evrov, a če imaš mogoč 500 milijonov, bi pa morbit lahko posnel film. Tak, akcijski, podoben si Bruce Willisu, glavnega zlobca že imaš, ime imaš. Recimo kot nadaljevanje Zore živih Murgelcev, ki smo ga predstavili v prvi epizodi, mogoče nisi povsem prepričan v ta film, zato smo mi, ekipa, ta teden zate posneli Napovednik.
Akcijski spektakel. To poletje se ne zadržujte v zaprtih prostorih. Žalosten prdec iz Murgel. Ko zarota, plin postane. Žalostni prdec iz Murgel. Ne zamuditi to poletje v kinu, če bo vse posreč. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na oddajo Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22. uri na Planet TV. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.